Gospod z vami. Lepo pozdravljeni pri tej sveti maši. Danes je ponedeljek, mi smo vstopili v 29. teden med letom. Ta ponedeljek praznujemo v rdeči liturgični barvi, ker se danes spominjamo jezuitskih mučencev v Severni Ameriki, 8 francoskih mučencev iz družbe Jezusove, ki so svoje življenje posvetili misijonskemu delu med Indijanci iz plemena Huronov. 5 od njih je pretrpelo svojo mučeniško smrt na območju današnje Kanade, 3 na področju današnjih Združenih držav. Ko takole vstopamo v to sveto mašo preko spleta na ta navidezen virtualen način, je po eni strani dobro, da obudimo hvaležnost za to možnost, da se vsaj takole srečujemo v teh časih preizkušnje. Po drugi strani pa, kot nas opozarjajo tudi naše škofje, da ohranimo zavest, da je to vendarle samo en navidezen pristop, ki je boljši kot nič, ampak da smo kljub vsemu, ko se bodo razmere spremenile, povabljeni, da zopet v živo tvorimo občestvo Kristusovo telo, drug z drugim, ramo v rami. Vas povabim, da na začetku te svete maše pogledamo tudi vase, v svoje srce, morda če pogledamo ta dan, vse, kar je že za njim, kako je bilo danes z našimi mislimi, besedami, dejanji, z našimi odločitvami, koliko smo se v današnjem dnevu trudili biti v svojem življenju zgled ljudem okrog nas, koliko biti misionarji, ki prinašamo Kristusa in njegovo ljubezen in dobro novico ljudem, koliko pa smo pri tem tudi izkušali svojo krhkost, svojo šibkost, svojo nemoč. Za vse, kar je bilo v našem življenju pomanjkljivega, obudimo kesanje in se zaupamo Božjemu usmiljenju. Vseogočnemu Bogu in vam, bratje in sestre, priznam, da sem grešil v mislih, besedah in dejanju. Mnogo dobrega opustil in slabega storil. Žal mi je, zelo mi je žal. Zato prosim Sveto Devico Marijo, vse angele in svetnike in tudi vas, prosite zame Boga nebeškega Očeta. Usmili se nas vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Gospod, usmili se. Kristus, usmili se. Gospod, usmili se. To sveto mašo danes darujemo za vse verne duše v Vicah, za pokojno Urško Rozina, za pokojnega Franca Perpar ob obletnici, ter pokojno Marijo Babnik Perpar. Molimo. Sveti Bog, začetke svoje cerkve v Severni Ameriki si posvetil z besedo in krvjo misionarjev Izaka, Janeza in tovarišev. Na njihovo priprošnjo naj krščanska setev in žetev po vsem svetu vsak dan bolj raste in zori. To prosimo po našem Gospodu Jezusu Kristusu, tvojem Sinu, ki s teboj v občestvu Svetega Duha živi in kraljuje vekomaj. Prisluhnimo Božji besedi. Berilo iz pisma apostola Pavla Efežanom. Bratje, tudi vi ste bili nekdaj mrtvi zaradi svojih prestopkov in grehov, v katerih ste živeli po šegi tega sveta, po poglavarju oblasti v zraku, po duhu, ki zdaj deluje v sinovih nepokorščine. Med njimi smo tudi mi vsi nekdaj živeli v svojih mesenih strasteh in stregli po želenju mesa in mišljenja, ter smo bili po naravi otroci jeze, kakor tudi drugi. Bog, ki je bogat v usmiljenju, pa nas je zaradi svoje velike ljubezni, s katero nas je vzljubil, čeprav smo bili mrtvi zaradi prestopkov, oživil s Kristusom, po milosti starejšemu. In z njim ured obudil in nam dal sedež v nebesih z Jezusom Kristusom,
da bi v prihodnjih vekih pokazal obilno bogatstvo svoje milosti z dobrotljivostjo do nas v Jezusu Kristusu. Z milostjo ste namreč rešeni po veri. In to ne iz sebe, Božji dar je. Ne iz del, da bi se kdo hvalil. Zakaj njegovo delo smo, ustvarjeni v Jezusu Kristusu za dobra dela, za katere nas je Bog naprej pripravil, da bi v njih živeli. To je Kristusov evangelij. To je Božja beseda. Bogu hvala. Odpev, on nas je naredil in mi smo njegovi. Glasno pritrjujte Gospodu vse dežele, služite Gospodu z veseljem, stopajte pred njegovo obličje z radostjo. On nas je naredil in mi smo njegovi. Verite, Gospod je Bog. On nas je naredil in mi smo njegovi, njegovo ljudstvo in ovce njegove paše. On nas je naredil in mi smo njegovi. Vstopite skozi njegova vrata s hvalnim petjem, v njegove dvore s hvalnicami. Slavite ga, blagrujte njegovo ime. On nas je naredil in mi smo njegovi. Zakaj dober je Gospod, vekomaj traja njegovo usmiljenje in od roda do roda njegova zvestoba. On nas je naredil in mi smo njegovi. Aleluja. Gospod, uči me svojo pot, vodi me po ravni stezi. Aleluja. Gospod, z vami. Iz svetega evangelija po Luku. Tisti čas je nekdo iz množice rekel Jezusu: Učenik, reci mojemu bratu, naj deli z menoj dediščino. On pa mu je odvrnil: Človek, kdo me je postavil za sodnika ali delivca čez vaju? In rekel jim je: Glejte in varujte se vsake lakomnosti. Zakaj življenja nima nihče iz obilice svojega premoženja? Povedal pa jim je to priliko. Nekemu bogatemu človeku je polje dobro obrodilo. Premišljal je sam pri sebi, kaj naj počnem, ko nimam kam spraviti svojih pridelkov. In rekel je: Tole bom storil. Podaril bom svoje žitnice ter postavil večje in tam bom spravil vso pšenico in svoje blago. In rekel bom svoji duši: Duša moja, veliko blaga imaš spravljenega za veliko let. Počivaj, jej, pi in bodi dobre volje. Toda Bog mu je rekel: Ne umreš. To noč bodo tvojo dušo terjali od tebe. Kar pa si spravil, čigavo bo. Tako je s tistim, ki si nabira zaklade, ni pa bogat v Bogu. To je Kristusov evangelij. Ena misel ob današnji Božji besedi, v kateri slišimo Jezusa uporabiti lik nespametnega bogatina, ki ga na nek način lahko postavimo tudi v nasprotje z likom preudarnega oskrbnika, o katerem smo brali prejšnji teden. Ta nespametni bogatin je nekdo, ki vse svoje upanje, vse svoje zaupanje in tudi vso svojo varnost gradi na dobrinah. Vse svoje življenje utemelji na tem, kar ima. Jezus pa nas opozarja in jaz mislim, da tudi vsak od nas nekako sluti in doživlja in prepoznava, da vir našega življenja in temelj našega življenja ni to, kar imamo, naše dobrine, ampak vir našega življenja in temelj našega življenja je tisti, od katerega vse te dobrine prihajajo. Je Bog sam. In kot zapiše Silvano Fausti, pokojni italijanski jezuit, Božja previdnost je stvari tako uredila, da s tem, ko delimo vse tiste stvari, s katerimi lahko zadovoljimo naše potrebe, pravzaprav zadovoljujemo tisto potrebo, ki jo ljudje v resnici predstavljamo. Ljudje hrepenimo potem, da bi bili v občestvu z Bogom in v občestvu z našimi brati in sestrami.
To je tisto, kar nas izpolni, to je tisto, kar nas edino v resnici lahko zadovolji. Zato je kopičiti si dobrine v resnici nespametno, ker niso stvari same tiste, ki bi nas lahko osrečile. Povedano drugače, Bog ni bogat zato, ker vse ima, ampak zato, ker vse da. In ljudje smo bogati v toliko, kolikor darove, dobrine, ki jih prepoznavamo kot darove in jih znamo potem tudi drug z drugim deliti. Velika napaka bi bila torej pasti v skušnjavo, ki nam jo predstavlja ta svet, prepoznavati ali pa graditi svojo identiteto na tem, kar imamo, ampak da bi v resnici znali biti, rasti v tem, da smo Kristusovi učenci, ki na nek način posnemamo Jezusov zgled vsak dan znova, zgled, ki nam ga daje Bog s tem, ko nam daje vse, kar ima, vključno svojim sinom, da bi znali tudi mi živeti in ravnati na ta način, da bi znali biti na ta način zgled, tako kot so na nek način, mogoče res v ekstremu, zgled tega tudi današnji godovnjaki, Janez de Brebeuf, Izak Žog in njuni tovariši, ki so ne samo to, kar so imeli kot dobrine, ampak celo tudi svoje življenje, bili pripravljeni podariti za to, da bi ljudem, v tem primeru Indijancem v Severni Ameriki, sporočili, prenesli to dobro, veselo novico o Bogu, ki ljubi, o Bogu, ki je ljubezen, o Bogu, ki je v svoji ljubezni neskončno velikodušen, ki daje vse, kar ima. Potem je tudi, ko bomo tako živeli, bomo na nek način že vstopali v to Božje kraljestvo, v katerega smo poklicani, da bi živeli, bo na nek način tudi v nas že tukaj in zdaj raslo to Božje kraljestvo, za katerega se veselimo, da bomo v njem živeli vso večnost. Drage sestre in bratje, na god svetih kanadskih mučencev, ki so svojo ljubezen do Kristusa potrdili z junaškim mučeništvom, zaupno prosimo. Naj cerkev, družba Jezusovih učencev, nikoli ne pozabi, da je rasla iz skrbi mučencev. Prosimo te, usliši nas. Naj voditelji držav in narodov spoštujejo duhovne vrednote, za katere so mučenci dali svoje življenje. Prosimo te, usliši nas. Naj trpeči kristjani svoje trpljenje združujejo z Jezusovim trpljenjem in tako sodelujejo pri odrešenju. Prosimo te, usliši nas. Naj ostanejo vsi duhovniki zvesti svojemu poklicu, kakor so sveti kanadski mučenci ostali zvesti svojemu učenju. Prosimo te, usliši nas. Naj se po zgledu tolikih mučencev tudi mi v smrtnem boju z zaupanjem oklepamo Jezusa na križu. Prosimo te, usliši nas. Na priprošnjo svetega Roka se usmili vseh obolelih s koronavirusom in drugih bolnikov in njihovih svojcev v naši domovini in po svetu. Prosimo te, usliši nas. Podpiraj vse zdravstvene delavce, da bodo skrbeli za bolnike in jim pomagali. Prosimo te, usliši nas. Prosimo te za državne voditelje in njihove sodelavce, da bodo v teh težkih časih modro in odgovorno vodili svoje ljudstvo. Prosimo te, usliši nas. Večni Bog, dobri Oče vseh ljudi, usliši naše prošnje, da bomo kristjani pričo tvoje ljubezni in bomo sedanjemu svetu izpričali moč evangeljske zapovedi po Kristusu našem Gospodu. Hvalim Bog, Gospod vesolja, po tvoji dobroti smo prejeli ta kruh. Tebi ga prinašamo sad zemlje in dela človeških rok, naj nam postane kruh življenja.
čast in hvala. Hvala Bog, Gospod vesolja, po tvoji dobroti smo prijeli to vino. Tebi ga prinašamo, sad trte in dela človeških rok, naj nam postane duhovna pijača. Bogu čast in hvala. Spremno smo nižni in spasani, Gospod, na tvoje danes naše. Gospod, na vido, čisto. Molimo, sestre in bratje, ne bo vsemogočni Oče, sprejme danes to našo skupno večerno daritev. Gospod Bog, daritev Kristusa duhovnika, ki je daroval sam sebe, naj nas očisti, da se bomo po zgledu svetih mučencev pridružili njegovi daritvi za mnoge. Po Kristusu, našem Gospodu. Gospod, z vami, kvišku srca. Zahvalimo se Gospodu, našemu Bogu. Res se spodobi in je pravično, primerno in zveličavno, da se ti vedno in povsod zahvaljujemo. Gospod, sveti Oče, vsemogočni, večni Bog. Več zvestih učencev svetega Ignacija si poklical, da bi izpričali največjo ljubezen. Prelili so svojo kri, da bi bilo zveličavno delo cerkve rodovitnejše in da bi nas s svojim zgledom spodbujali k hoji za našim Gospodom Jezusom Kristusom. Po njem molijo tvoje veličastvo angelski zbori, ki se vso večnost radujejo pred tvojim obličjem. Prosimo, naj se z njimi združimo tudi mi in ti v skupnem veselju kličemo. Svet, svet, svet si ti, Gospod, Bog vsega stvarstva. Polna so nebesa in zemlja tvoje slave, hozana na višavah. Blagoslovljen, ki prihaja v imenu Gospodovem, hozana na višavah. Sveti Oče, slavimo te. Ti si zmeraj z nami na naši poti. Posebno, ko nas Jezus, tvoj sin, zbere k obedu ljubezni, kakor svojim učencem tudi nam razlaga pismo in lomi kruh. Zato te prosimo, vsemogočni Bog, pošli svojega duha na ta kruh in to vino, da bo s telesom in krvjo navzoč med nami Jezus Kristus. On je namreč zvečer pred svojim trpljenjem pri večerji vzel kruh, se ti zahvalil, kar razlomil, dal svojim učencem in rekel: vzemite in jejte od tega vsi. To je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večerju vzel kelih z vinom, se spet zahvalil, ga dal svojim učencem in rekel: vzemite in pijte iz njega vsi. To je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje greha. To delajte v moj spomin. Skrivnost naše vere. Tvojo smrt oznanjamo, Gospod, in tvoje vstajenje slavimo, dokler ne prideš v slavu. Dobri Oče, obhajamo spomin naše sprave s teboj in oznanjamo delo tvoje ljubezni. Tvoj sin je s trpljenjem in smrtjo prišel v novo življenje in ostal poveličan v Božji slavi. Ozri se na daritev svoje cerkve, na Kristusa, ki se daruje s telesom in krvjo in nam z darovanjem samega sebe odpira pot k tebi, našemu Očetu. Usmiljeni Bog, podari nam duha ljubezni, duha svojega Sina.
Okrepčaj nas z njegovim telesom in krvjo in nas prenovi, da bomo njemu podobni. V edinosti z našim papežem Frančiškom, našim škofom Stanislavom, z drugimi škofi, duhovniki, diakoni in z vsem tvojim ljudstvom. Daj, da bomo vsi udje cerkve razumeli znamenje časa in bomo rasli v zvestobi tvojemu evangeliju. Odpri nam oči in srce za ljudi okrog nas, da bomo z njimi delili žalost in veselje, njihove upe in trpljenje, ter jim kazali pot zveličenja. Oče, usmili se naših bratov in sester, ki so v Kristusovem miru šli v večnost. Danes ti še posebej priporočamo naši sestri Urško in Marijo in našega brata Franca. Usmili se tudi vseh ranjenih, katerih vero edino ti poznaš, in jih obudi k novemu zveličenju. Ko se bo končala pot našega življenja, spremi tudi nas v svoje kraljestvo, kjer nas čakata polnost življenja in slava brez konca. Skupaj s Sveto Devico, Božjo mater in Marijo, z njenim možem, svetim Jožefom, z apostoli in učenci, svetimi kanadskimi učenci in vsemi svetniki, naj te hvalimo in slavimo po našem Gospodu Jezusu Kristusu. Po Kristusu, s Kristusom in v Kristusu, tebi, vsemogočnemu Bogu Očetu, v občestvu Svetega Duha, vsa čast in slava na vse veke vekov. Kot posinovljeni Božji otroci, skupaj molimo, kot nas je učil moliti naš Gospod Jezus Kristus. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi tvoje ime. Pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in ne vpelji nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Reši nas vsega hudega, vsemogočni Oče, podari nam mir v naših dneh. Usmiljeno pomagaj, da se bomo varovali greha in bomo varni pred vsakim nemirom, ko polni blaženega upanja pričakujemo prihod našega Odrešenika, Jezusa Kristusa. Tvoje je kraljestvo, tvoje je oblast in slava vekov. Gospod Jezus Kristus, svojim apostolom si rekel, mir vam zapustim, svoj mir vam dam. Ne glej na naše grehe, ampak na vero svoje cerkve. Utrdi v miru in je vodi k popolni edinosti, da se izpolni tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Gospod mir, bodi vedno z vami. Jagnje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, usmili se nas. Jagnje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, usmili se nas. Jagnje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, podari nam. Glejte, to je jagnje Božje, ki odjemlje grehe sveta. Gospod, nisem vreden, da prideš k meni, ampak reci le besedo in ozdravljena bo moja duša. Blagor povabljeni na Gospodovo gostiljo.
Ne bojte se tistih, ki umre telo, potlej pa ne morejo narediti ničesar več. Vas povem, da skupaj zmolimo še za zdravje v času epidemije. Oče usmiljenja in tolažbe, Tvoj sin Jezus Kristus nam je s križem pokazal vrednost trpljenja. Pomagaj našim bratom in sestram, ki nosijo križ bolezni in so preizkušeni. Nakloni jim izboljšanje zdravja, njihovim svojcem pa pogum in zaupanje. Vsem zdravstvenim delavcem daj moči in zdravje, da bodo vztrajali v ljubezni do bolnikov, raziskovalcem pa, da bodo čim prej odkrili uspešno zdravilo. Nam in vsem na svetu daj svoj blagoslov, da bomo rešeni bolezni in se ti bomo mogli s tvojo cerkvijo zahvaljevati. Amen. Sveta Marija, zdravje bolnikov, prosi za nas. Sveti Rok, zavetnik zoper kužne bolezni, prosi za nas. Vsi božji svetniki in svetnice, prosite za nas. Molimo. Gospod Bog, novo zemljo si naredil rodovitno z mučeniško krvjo. Daj, prosimo, da se bo tvoja cerkev vedno in povsod pomlajala s krvjo tvojega sina, ki živi in kraljuje vekomaj. Tako, pred zaključnim blagoslovom naj vas samo še enkrat spomnim na razliko med tem časom, ki ga živimo, in tistim, ki smo ga živeli pomladi. Namreč omogočeno nam je, da poleg tega, da smo lahko na ta navidezen, virtualen način nekako pri sveti maši, nam je omogočeno tudi to, da lahko v resnici prejmemo Kristusovo telo, Kristusovo prisotnost pod podobo kruha, pod podobo svete hostije. Naj vas povabim, naj vas samo spomnim, pri nas v Dravljah je to mogoče ob istih urah, kot so bile običajno svete maše, se pravi od ponedeljka do sobote, zjutraj ob 7:30 in zvečer ob 19. Ob nedeljah pa ravno tako v vseh urnikih, kot so bile svete maše. Se pravi ob 6:30, ob 8:30, ob 10, ob 11:30 in zvečer ob 19. Zunaj pred vstopom v cerkev boste našli tudi še kratka navodila, kako se v cerkvi obnašati. Naj vas spomnim, da so tudi ta navodila že toliko zastarela, kolikor na njih piše, da je v cerkvi največje dovoljeno število 10 oseb. To se je danes že spremenilo, zmanjšalo na 6 oseb. To je tisto, na kar moramo biti najbolj pozorni. Kot rečeno, ne zato, ker se ne bi marali, ne zato, ker bi si želeli drug drugega odrivati ali pa se ne bi želeli bližine, ampak zato, ker nam v tem trenutku to narekuje skrb, ljubezen do naših bližnjih, do vseh tistih, ki so krhki, do vseh tistih, ki so morda, katerih imunski sistem je morda še oslabljen, da bi v resnici ta trenutek stiske, ta trenutek preizkušnje ne doživljali kot nekaj, kar nas bremeni, ne kot nekaj grdega, ampak kot eno priložnost, kot eno krizo, da se še prečisti to, kar je v nas morda še nečistega in da v resnici lahko iz nas, preko nas v naših življenjih, v resnici v polnosti zasije to dostojanstvo, katerega smo poklicani, dostojanstvo Božjih otrok. Pripravimo še svoje srca za Božji blagoslov. Gospod z vami, naj vas blagoslovi, vodi in varuje vsemogočni Bog, Oče, Sin in Sveti Duh. Slavimo Gospoda.